naša Mateja Svet. Odličan izhodišni položaj, drugo mesto po prvem nastopu. Njena prednost pred Marijo Walliser, denimo po prvem nastopu, je bila točno sekunda in pol. Marija Walliser pa je trenutno na vrhu. Startala je Mateja Svet, tako kot je treba, hitro, eksplozivno. Odlično pelje zopet Mateja v zgornjem delu, ki je tehnično bolj zahteven kot spodnji. Kaj bo sedaj le povedal umestni rezultat naše Mateje? Še vedno dovolj za prvo mesto, še vedno dovolj za trenutno prvo mesto. Samo tako naprej, še pol proge je sedaj pred Matejo. Temle smučenem se pelje svoj drugi medalji letošnjega svetovnega prvenstva naproti. Mateja ob zadnji prelomnici, sedaj le se je spustila v ciljno strmino. Samo še nekaj vrat za Matejo, to bo seveda zanesljivo vodstvo. Tako je, bravo Mateja, najmanj srebrna medalja je torej danes njena. Poglejte, kakšno veselje Mateje.